vesel sem zaradi zmage, vendar vse drugo bo treba, mislim, da že takoj po tekmi pozabiti, ker je bila res živčna, nervozna tekma, nekako smo jo skušali pripeljati do konca in pa osvojiti te, upam reči, zelo, zelo vredni dve točke. Predvsem v psihološkem smislu verjetno pomembna zmaga po treh zaporednih porazih, tistem bolečem tudi v sredo proti Triglavu doma. Tako kot sem rekel, nahajamo se v nekem kontraritmu, sedaj nas čaka tekma s Partizanom, kjer bomo lahko sproščeno odigrali, nimamo kaj zgubiti. In pa potem zelo pomembni dve tekmi doma z Voždovcem in pa Vojvodino, katere bomo verjetno morali premagati, če hočemo ostati še v nekih zmožnostih za vrh lestvice v Jadranski ligi. Partizan Galenika prihodnjo nedeljo, FIBA ligaš, izjemna atmosfera na zadnji tekmi, FIBA-nem pokalo 2000 gledalcev v Beogradu, verjetno velika izkušnja za vašo ekipo. Tako, to bo sigurno velika izkušnja za te mlade punce, ki bodo prvič igrale pred grobari, ki jih je zelo veliko v tisti dvorani. Jaz upam, da bomo korekten in pa dostojen nasprotnik, da bomo pokazali, da lahko igramo tudi v taki atmosferi in pa tako kot sem rekel, izkušnja izjemna.